Kaj je konjunktura? To je spremljanje cen, dohodkovne politike, denarne politike, na splošno spremljanje gospodarstva. Služba za konjunkturo in ekonomsko politiko Gospodarske zbornice Slovenije je pred 20 leti pričela z izdajo revije Konjunkturna gibanja, sprva z imenom Ocena tekočih gospodarskih gibanj. Vse do danes jo pripravljajo strokovnjaki znotraj GZS ter različni zunanji strokovni sodelavci. Poleg tekočih makroekonomskih kazalcev, trendov in napovedi so v revijo ves čas redno vključeni tudi rezultati anket o poslovnih pričakovanjih podjetij. Kakšni so pa bili prvi koraki pri ustvarjanju revije? Takrat pred 20 leti smo dejansko orali ledino v vseh pogledih. Zaradi vse večjega interesa in potreb podjetij, članic Gospodarske zbornice, pa smo pristopili tudi k temu projektu, torej k pripravi in izdaji strokovne revije Konjunkturna gibanja. Kako se je spreminjala vsebina? Takrat na začetku smo se posluževali predvsem podatkov strani Banke Slovenije, poslovnih bank, SDK, Zavoda za statistiko. Je danes na ravni Slovenije manj podatkov, na mednarodni ravni pa menimo, da je teh informacij oziroma podatkov za analizirati sedaj mnogo več. SKEP je takrat postal tudi aktivni član združenja AECE. Dosti kmalu vključili v Evropsko združenje za napovedovanje konjunkture, tako da smo tudi s strokovnim delom bili stalno soočeni z evropskimi smernicami. Analize in napovedi smo prelili tudi v naše dokumente. Kako so sprejeli revijo domači strokovnjaki? Prav na začetkih smo bili najbolj veseli tega, da so nas pripoznali in pohval guvernerja Banke Slovenije, denimo pa naših profesorjev z ekonomske fakultete. Današnji finančni minister, gospod Šuštaršič, je velikokrat rekel, vaše SKEP gradiva Konjunkturna gibanja vam je stalno pri sebi. Z revijo Konjunkturna gibanja z nekim realističnim in tudi kritičnim pogledom zagotovo vplivali tudi na oblikovalce ekonomske politike in s tem prispevali k velikim rešitvam tudi v okviru ekonomsko-socialnega dialoga. Kaj pa podjetja? Oni so bili pa so še vedno glavni uporabniki revije. Odzivi s podjetji so bili res pozitivni in problemsko pa smo zadeve analizirali skupaj s podjetji. Ta stik s temi podjetji, zaznave njihovih problemov so ta dodana vrednost. Vmes je ocena konjunkturnih gibanj pridobila tudi ISBN številko in takrat spremenila tudi ime. Da bi bilo primerneje, če bi to oceno opustili in da bi bila samo konjunkturna gibanja, ker je to kot neko bolj dokončno gradivo. Kako pa je danes? Smo tudi v obdobju turbulenc na Gospodarski zbornici ohranili, čeprav z minimalno ekipo, konjunkturna gibanja v kondiciji z vsebinami, ki so še vedno zelo aktualne. In tisto, kar nas odlikuje, še zlasti v tako turbulentnih časih, kot so današnji, da delujemo neodvisno. Torej, zahvala vsem, ki so se ustvarjali to revijo in zahvala vsem, ki ostajate naši sodelavci.